iz popolnoma navadne dele lahko naredimo hiške. Kdo še nima hišk? Dan se bom peljala skozi ta postopek izdelave. Zobobno žago sem začela kar pri strehi, ustvarila obliko strehce in pol nažagala dilo na več poljubnih dolžin in tako dobila različne hiške. Prvo enega v luft, ne? Enega v luft. Ja. Pole? Pole drugega. Gremo dokončati hiške. Hiške sem obrusila z brusnim papirjem granulacije 120, robove sem lepo zaobila in tu je tu. Razpikalne, čečka ste. Nožo. Lopo nekaj. Okej, kaj je spet? Kaj pa če jim narediva... Popla je ideo. Ej, ne, ma dej resno, kaj pa če jim naredimo strehce z one veš stare pelčevine, ki sem jo spravljala onkrat? Please, bi mi pomagal. Jo še nisem rezala pelčevine, kako? Tomaš, imam one klešče za pločevino, bi mi pomagal narediti strehce. Okay. Please! Dej no! No, prav. Saj sem srčka, da? Zdaj tako, malo sem ga nasrkala, ne? Je šel iskat pločevino v sosednjo garažo. Kar bi vam rada povedala, jaz sem se odločila, da moje hiške želim, da zgledajo take lahko bolj za nekoga moderne, za nekoga malo bolj rustikalne, lahko jim, resno, lahko jim narišeste gor okence, lahko z belim flomastrom, s črnim flomastrom, lahko so bele, lahko so rdeče, zelene, vijolične, bilo kakšne barve, ki vam pašajo vam v vaš dom. Tako da, jaz sem se odločila za te in ideja je, da jim naredim še iz pločevine strehce. Bomo vedeli, kaj bo ratalo? Mislila, ja, kaj ni idealen. Lej, to bo tako lepa strehca. I'm loving it! Ljubavi, a ti sploh zmeru, koliko mi rabimo te strehce? Ona sploh. No, ajde zdaj. Nekaj tazga. Dej da vidim. Ljubavi. Kaj pa to zabil gor? Nem pojma, zato so pa title, ne? Kakšne cveke bova dobila, pa kladivo mama potokla. Ja? Okay, no, daj, ajde. Akcija, reakcija! Tu je ratalo ven, moja hiška ima strehco. Thank you! Tako da, če kakšnega zanima, kako lahko pokoriste staro pločevino, še en način, zabila sva kar s cvekcemi gor. He made it! Malo mojo pomoči sveda je moglo biti zraven, ko drhače pač ta ne bi izpeljil, se razume. Tako da ja, zdaj pokažemo, kako sva naredila strehco za na mojo rustikalno hiško. Za škarimi za pločevino sva zrezala take pravokotnike, ki so v bistvu primerni za strehce. Nutar. Cel krovec sem ratil. Starmi cveki so pritrdila streho in voila, moje rustikalne hiške so tle.